Sem Kenan Barič, živim v Ljubljani v Šiški, hodim na ŠC5. Začel sem v Mega Factory pri 6 letih, potem sem pa se prepolil pri Novi Interlog, pa na začetku mladincev sem pa prišel v Olimpijo. Najbolj se najdem na štoper. Moj zadnji časovar se je z Aris Jelifovič. Ja, poznam se že z Interloka, tudi klene sem imel prejšnje leto pri Ljubljancih, pa zelo dobro, treningi so dobri pa vse. Čutek je fenomenalno, prvič podpisati profesionalno pogodbo ni kar tako, pa zdaj prideš v profesionalce. Najlepše je bil, pač, ko sem prvič igral za člansko moštvo, pa tudi pri mladincih, ko sem dal prvi gol v ligi. Ja, pač, sporočil bi naj čim večjo število prihajajo na tekme, ker ekipa dokazuje, da je v vrhu med najboljšimi.